Telemachov videoklub u januarju. Nova serija Little Drummer Girl, u kateri so zabrisane meje med junaki in zlobneži ter ljubiznijo in sovraštvom. Druga sezona nagrajene serije Euforija spremlja razburljivo in več kot nenavadno življenje mlade Rue Bennett. Tu je še uspešnica Stopnja smrti, u kateri upokojeni specialec vedno znova preživlja isti peklenski dan. Čakajo vas še številne druge vsebine. Vstopite u videoklub in izberite na platformah E.ON in D3 Telemach.